Sem Andrej Marko Poznič, rojen v Buenos Airesu pred skoraj 60 leti. Sin slovenskih staršev, očeta Jožeta, doma tukaj blizu iz Domžal in okolice njegova družina. Potem pa Alenke prijatelj, ki je pa bila rojena ravno pred koncem vojne v Ljubljani. Tam je pa malo bolj mešana zgodba, malo štajerskega, koroškega, malo dolenjskega. In smo bili 3 otroci, rasli gor v Buenos Airesu. V slovenski skupnosti smo istočasno kot Argentinci bili tudi Slovenci. Leta 86 sem se odločil, da bom vstopil v bogoslovje, da bom postal duhovnik in sem prišel v Slovenijo študirati, zato da bi lahko delal za slovensko skupnost v Argentini. Potem so se pa stvari drugače obrnile, kakor človek načrtuje. Potem je Slovenija v tem času postala samostojna, demokratična, svobodna država. Tisti čas je bila slovenska pomlad kot en preporod vsega, je bilo vzdušje res pozitivno in optimistično, ker smo imeli dejansko nove pogoje za razvoj. V tistem času pa potem tudi za našo skupnost v Argentini. Jaz pravim temu, da ni bilo dela zame, ker so bili 3 starejši duhovniki, recimo od 60 navzgor, ki so bili še pri moči in so delali lahko za skupnost. Pa so bili potem tudi 3 mlajši duhovniki in 6 duhovnikov, ki bi delalo za skupnost, plus lazaristi v Lanusu, je pa bilo tako nekoč malce preveč še za enega. Ampak to je bilo zdaj že več kot 30 let nazaj, tako da so bile razmere drugačne. In zato je potem dozorela misel in pri meni je bilo nekaj samoumevno, da takrat potem ostanem v Sloveniji. Bil si zelo dejaven v študentski organizaciji v tistem času? Ja, bil sem 4., 5. letnik na teološki fakulteti in takrat se je prebujala tudi ta študentska scena v smislu demokratičnosti, v smislu bomo nekaj naredili in sem po spletu dogodkov vstopil v to prenovo, tako da sem sodeloval pri pospravljanju takratne univerzitetne konference Zveze socialistične mladine Slovenije, se je imenovalo to čudo božje, da se je potem pač spremenila v študentsko organizacijo. Postal sem potem predsednik prvega študentskega parlamenta in ker nismo imeli takrat še dorečeno, kako naj bi stvari funkcionirale, so v enem ožjem odboru postali tudi za 6 mesecev prva slovenska študentska vlada v Ljubljani. In potem smo v tistih 6 mesecih skupaj z drugimi uredili, kakor smo vedeli in znali, neke statute, da smo potem dokončali tisto prenovo, ki smo jo takrat želeli. Kako so pa vse to spremljali v Argentini, doma? Ja, takrat so bile komunikacijske možnosti čisto drugačne, tako da vedno je en zamik bil. Pošta je delovala približno takole na 3 tedne, z negotovostjo, ali bo pismo prišlo ali ne, ker ne jugoslovanska, ne argentinska pošta nista blesteli po svojih točnosti in rednosti. Telefonskih pogovorov ni bilo, kaj šele kaj drugega, tako da so spremljali to z zanimanjem, recimo, kakor sem jaz pisaril. In kadar je kdo potoval, sigurno smo zvedeli in sem pisal potem takrat pisma, kjer sem poročal, kaj se je dogajalo in pripovedoval dejansko na pisan način, tako da sem morda kdaj iz muhe slona naredil, pa je pozabil kakšne važne stvari napisati, tako kot pač mlad poba poroča domov, kako in kaj. Zagotovo je bilo pa v skupnosti
veliko veselje ob osamosvajanju Slovenije. Ja, slovenska skupnost v Argentini je dejansko živela za ta trenutek, ker mi smo bili dejansko predstavniki demokratičnega tabora v Sloveniji, iz Slovenije in naši prvi voditelji so bili tisti, ki so vodili slovensko politiko do konca vojne. Tako da ne more, in to je bilo njihovo največje hrepenenje, da bi v Sloveniji zopet bila svoboda, da bi bila demokratičnost, da bi bila možnost izbire, da bi bila možnost razvoja in da bi ostali ali pa zopet vstopili v evropski kulturni prostor, ki je bil krščanski, ki so ga pojmovali kot tradicijo, tisto, ki je Evropa, značilnost za Evropo. No. Kako so vas Slovenci pa tukaj sprejeli kot argentinskega Slovenca? Res se spomnim, takrat, to je bilo recimo september 86. leta, ta prvi teden, ko sem hodil od kakšnega kraja do kakšnega kraja, ker sem pač imel en mesec časa do teološke fakultete in vstopal v semenišče, kako so bili ljudje presenečeni, naklonjeni, malo jih je zanimalo, tisti mrtvaški prijem komunizma že bil popustil toliko, da so lahko že malo zadihali in so se čudili pač, da znam slovensko, da ni problema s komunikacijo. Če smo se dotaknili kakšne teme, sem znal povedati svoje mnenje ali pa utemeljiti, kaj govorim, in so bili potem presenečeni, kaj govori, pa kaj si upa in tako naprej. In vedno je bil tisti previdnostni strah ali samo cenzura, da ne bi bilo preveč. Sem bil argentinski državljan takrat samo in je bilo zanimivo meni to, da nikoli država ni uveljavljala zakona, kjer smo avtomatično slovenski oziroma takrat jugoslovanski državljani, kar se je zgodilo recimo Markotu Bajuku, ki je prišel in so mu rekli, ne, vi ste že jugoslovanski državljani, so mu potem komplicirali zaradi tega, ker bi moral iti v vojsko. Jaz teh težav nisem imel, ampak me je nekoč, ko sem šel prositi vizum za prehod čez mejo. Jaz sem imel enoletni dovoljenje za bivanje, vizum je bil, ampak v tem dovoljenju ni bilo avtomatičnosti dovoljenja za prehod čez mejo. Argentinci je pa rabil vizum za čez mejo. In potem sem šel na občino, se je rekla takrat, na Kresijo, tam je bil ta pisarna za to, vložil prošnjo in potem prišel čez nekaj dni iskati nazaj potni list in noter je bil štempelj, kjer je bil, ti se je reklo vizum, kolikokrat smem čez mejo iti. In potem, ko so bile počitnice, enkrat sanka čez mejo, če greš v Trst, če greš v Gorico, ali pa shodil sem šel pa takrat potem tudi na Celovec, sem pa rekel, dajte mi za večkrat. No, in potem sem moral iti na pogovor, zakaj hočeš iti za večkrat, ne? Ker je Celovec, ker je Trst in hodim na obiske in tako naprej. In potem je tak čuden pogovor, ja, če bi bil jaz pripravljen sodelovati z Jugoslavijo in tako naprej, ker pa sem povedal v Bogoslovju ravnatelju za ta pogovor, mi je pa on rekel, ti reči, da ja, ampak z vednostjo predstojnikov. In sem povedal ta stavek in on je potem tako, recimo si zabeležil, ker je bilo verjetno snemano, ni se odpiral, je pa zapiral en predal in tako prijateljsko, nič. V tistem pogovoru je bilo ravno čas, ko so odkrili, da je eden od atentatorjev na papeža Janeza Pavla II. Hodil po Jugoslaviji kot veliki prijatelj te države. In potem je on meni rekel, da človek nikoli ne ve, koga ima pred sabo, če je prijatelj, so rekel, ja,
če so taki kot papeža napadajo prijatelji Jugoslavije, pa mora biti mi sovražniki, ne mora biti drugačno. In ker je hmalo videl, da se z mano nič ne da, je opustil. Niso me nikoli klicali na ničesar, sem pa dobil takrat potem večkraten prehod. Ja, v tem smislu je morda naša zgodba družinska čista, ali pa moja bolj osebna, ker včasih imam občutek, da jaz in moje sestri nismo živeli v isti družini. Mami pa oči sta bila premlada. Oče je zelo zgodaj umrl, mami pa praktično nima mnogo spominov na Slovenijo, ker je bila 41. rojena in tistih prvih 3-4 leta, kolikor je bila stara, je to premalo, da bi ona imela. Torej, so na vrsti bili stari starši, ki pa tudi za našo starost niso bili tako stari. Mama je umrla še preden se je spomnim, ta druga, ki smo rekli babica, potem je bila dolgo časa v Frankfurtu pri stricu, stara očeta sta pa ali bila bolj molčeča, pa hitro umrla. Tako da mi, ali pa jaz kot tak Slovenije, nisem v tem smislu poznal iz direktnih zgodb, ki smo jih mi poslušali za mizo, kot najožja družina, v širši žlahti že, to ja, ampak bolj skozi skupnost, skozi šolo, skozi to, kar smo živeli, tako da sem jaz čustveno že odlepljen od tistega revolucionarnega časa, ki je tako zaznamoval Slovenijo. Meni, v naši družini, po mamini strani, je celo tako, da v najožji žlahti ni v vojni umrl nihče. Nobeden, ne. To se pravi, stric je bil sicer domobranec, je bil mlajši, mladoleten in je preživel. Takrat tudi ni bil nikoli v boju ali kaj takega, mislim, da celo bi lahko rekel, da celo orožja ni nosil, ki je bil v intendanti, če se ne motim. Medtem ko pri očetovi strani sta bila dva strica domobranca, ker sta iz Domžal, so ju poklicali v nemško vojsko in sta rajši šla se boriti proti komunizmu doma. Eden celo dezertiral v tem smislu od Nemcev k domobrancem, ona dva sta pa potem izgubila življenja, ker sta jih vrnili. Drugače pa mi o Sloveniji, ja, smo imeli eno žlahto, ene bratrance smo imeli, so bili tako, ne, vsi so starejši od mene, in sem jih spoznaval šele, ko sem prišel v Slovenijo in druge, ampak kot žlahta, kot nekdo, ki ti je naklonjen, kot nekdo, ki je tvoj, če tako rečem, drugih stvari pa nismo. Doma za mizo, recimo v Sloveniji. Ampak doma ste govorili slovensko? Ja, to je bila pa redna praksa, ja. Do šole? Ne, skozi, še danes. V resnici je bilo tako, da smo govorili slovensko, potem pa, ko se je sestra sem preselila, sva pa za veliko muko prestavila na španščino, zato da ohranjava en zaklad, ki nam je bil dan in tako njeni otroci zelo dobro razumejo in zelo lepo govorijo špansko. Argentinsko španščino oziroma še malo boljše. Je pa fenomenisti, ne, ta starejša veliko boljše govori špansko, kakor ta mlajši, ker otroci med sabo govorijo slovensko. Ne glede na to, da je svoboda, ki smo jo pridobili, tako velika vrednota, da nam je dala 30 let zraka, pa če nekdo od drugod ne premisli, kaj dela, se težko vživi v slovenske razmere. To je, ne. On ne bo razumel, da če hoče ohraniti svojo vero, potem bo imel 100 vrat zaprtih. Pa sploh ne bo vedel, da so zaprta. Da je pač ta segregacija vernega človeka tako samoumevna, da so mnogi, ki mislijo, da je zatirati vernega človeka povsem nekaj normalnega. Da to sploh ni diskriminacija, to se dela zato, ker to ne more biti, ker je vera neko zlo. In če v to vstopi nekdo, ki je vajen
svobode resničnega sveta, ki je velik, potem ga to ubija. Hotel bi samo, da bi izenačila vsakega, ki hoče priti v Slovenijo, in jih obravnavala na enako preprost način. Ali skrajšati, da bo še krajšal, vsem, da rečem na kratko, vzela vse privilegije, ki jih zdaj imajo. Vse. Jaz sem proti subvencijam, sem proti socialnim transferjem. Recimo, socialna kapica. Če nekdo dobi toliko socialnih transferjev, da se mu ne splača delati, ker dobi dvakrat več, kot je minimalna slovenska plača, je nekaj narobe s socialo. Ne s drugimi stvarmi. Večina Slovencev, ki si jih menda zdaj kar veliko, ne vem, tam govorijo o 700 ali nekaj takega, iz Argentine, niso na sociali. Našli so si službo, našli so si delo, nekateri so tudi že začeli s kakšnim svojim podjetjem ali kaj takega. Vsi se preživljajo z delom lastnih rok. Prav istega so sposobni vsi ostali in to je treba narediti. Pride kakšen migrant, v redu, naj dela. Nima zakaj imeti skozi vse zastonj, pa prednosti pred drugimi. Jaz sem za v tem smislu enakost pred zakonom. In uradniki, vsi uradniki, so dolžni vse tako obravnavati. Če jim je všeč ali pa če jim ni všeč. Pred sabo ima človeka, če ima državljana, ki prihaja, toliko bolj, in potem vsakega enako obravnavati. To je bolj tisto, kar si jaz želim. Nima zakaj biti privilegij. Je pa res, ker nas ni, ker nimamo otrok, potem pač moramo od nekod te ljudi dobiti. In zdaj se začenja v svetu tekma za ljudi. Po eni strani se bomo pobijali za ljudi. Prva taka vojna je v Ukrajini, pravijo, ko Putin napada Ukrajino, da bi povečal prebivalstvo Rusije. Torej, pobija zato, da bi povečal. Nesmisel. Drugo pa je, da države začenjajo uvažati ljudi in ponujajo različne bonitete, da bi ljudje prišli sem. Jaz si bi želel, da se to, da smo se odločili za samostojno državo, postavi v skupnem bivanju na prvo mesto. In da potem vsi smo isti, se pravi Slovenci, skupaj imamo različne ponudbe za reševanje naših zemeljskih problemov. Imamo pa dovolj pameti, če se pogovarjamo. To manjka. Posebno, ker smo tako mali, da nimamo 10 vrhunskih politikov, imamo samo enega. In da nimamo 100 velikih podjetnikov, ne? Ampak sta 2 ali so 3, ki so v svetu mini podjetniki. Nimamo veliko možnosti in strokovnjakov za vse mogoče področje, ampak dejansko nas je zelo malo na vseh teh področjih in bi morali znati ceniti, da so morda 4, ki so različnega mnenja, ampak če se usedejo za mizo, si priznajo, da so tam zaradi tega, ker nekaj znajo. Ko govorimo o Sloveniji, vidimo, da je nekaj takih zelo očitnih, nerazumno shizofreničnih stvari. Naša deželica je luštna, se da lepo živeti, smo na nek način dovolj razpršeni, kar je značilno slovanskega načina poseljevanja. Če greš v Francijo, jih je polovica skoraj, tako rekli v Parizu, London, Madrid, isto. Sprav, naša država je tako lepo pokrita in zaradi tega, ker nas je malo, so naši odnosi bolj osebni, kadar pa tam boči, so pa reakcije tudi bolj osebne, ne? In potem so naše rane na nek način globlje. In zato je, kadar vse spodbuja naše najnižje strasti, potem je težko biti skupaj.
Tako da Slovenci istočasno zelo velik individualist. Argentinci so zdaj v zadnjih 2 letih po enakem procesu, kjer je bilo tako isto samo malo večje, pač se odločili in potrdili to odločitev, da imajo poln kufer velike inflacije, davkov, subvencij, socializma, laži in podobno. Ampak to je pot iz tega je težka, ne. Pot iz tega je težka, ne. Naša pot ven iz tega mrtvila, v katerem živimo, se začenja z soočenjem z resnico o revoluciji, ki je bila znotraj državljanska vojna, ki je najprej bila revolucija, potem bila državljanska vojna noter, to vse je časni pogled, okupacija, ne, in potem je še ves čas, ko so komunisti bili na oblasti, kjer je krivica za krivico, ne. In zdaj mi nismo s tem nikoli počistili, če s tem ne počistiš, pa si sam, potem živiš s tem gnojem, ne. Ti smrdi, pa ne veš zakaj, navaditi se pa ne moreš, ker je to traja, ne. Vzhodno Nemcem so počistili Zahodno Nemci, ne. Na Koroškem malo počisti Dunaj, ampak imajo Avstrijci enak problem. Tako, to je naš problem. Če je naš, se moram z njim soočati. Kaj imajo drugi, pač me ne zanima.